večer uživa, vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Poslušate novo podcast epizodo Večera uživa. Dobrodošli, dobrodošli v naši družbi. Tokrat bomo smuknili v zgodbe, pokukali bomo v ozadje njihovega nastajanja. Zanimalo nas bo ustvarjanje napetih in temačnih kriminalnih romanov. Ali je pisanje o človeških sencah tudi avtorjevo zaziranje v lastne sence, kaj so radosti in tegobe pisateljskega procesa? Odgovore nam bo v naslednjih minutah nanizal trenutno najbolj bran avtor slovenskih kriminalk, Jezera, Leninovega parka in Doline Rož, ter novinar, pisatelj in alpinist Tadej Golob. Dobrodošel. Hvala. Zdravo, kako ste? Vredo. Rekla sem pisatelj, novinar, alpinist. Kaj najraje od tega? Ali se sploh da... Ja, zdaj imam ta status novinarja, bi se zamrzne na nek način, ali za stalno, za nekaj časa. Mislim, da se drugi dve dejavnosti lepo dopolnjujete. Ko mi postane ene preveč, se obrnem v drugi. In da se tiste prve ne naveličem in obratno. Da uživam v obeh vlogah. Tadej, je bilo, ali lahko rečemo, da je v bistvu novinarsko delo bila priprava za pisateljsko ustvarjanje? Ja, jaz mislim, da je s tem podobno kot športom. Če hočeš biti dober v neki stvari, pa recimo v teku na 5000 metrov moraš ogromno teč. Če hočeš biti dober na nogometaš, moraš ogromno trenirati žogo. In podobno je s pisanjem. In novinarstvo ti to ne samo omogoča, tudi zahteva od tebe, da proizvajaš ogromne količine nekega besedila. In tam lahko, kljub temu, da ni to literarno besedilo, seveda se izuriš v pisanju. Meni je ogromno prineslo. Kaj pa tudi alpinist oziroma tudi v steni in tudi pisate, kaj imate skupnega, kje se najdeta? Jaz mislim, da je skupno to neko iskanje novega, ker tudi v alpinizmu imaš ogromno nekih možnosti za izražanje samega sebe. Lahko slediš preprosto drugim, prej ponavljaš smeri. Poskušaš biti čim boljši v tem, so ti pomembne neke ocene in to, kar je vse bilo del mojega alpinizma in je še. Ampak tisto, kar je pri meni prevladujoče, recimo pri alpinizmu, je plezanje novih smeri. Se pravi, tam, kjer ni še nihče plezal tiste linije, ki si je še nihče ni zamislil in to poskušal uresničiti. In na nek način je pisanje podobno temu. Ti ne prepisuješ drugih knjig, ampak pišeš svoje. In sploh v bistvu obirate v same konceptu oziroma v stilu kriminalnega romana neko svojo novo prvo pot tukaj na slovenski sceni. Ja, jaz sem, ker sem začel, ker sem se odločil za pisanje, priznam, da sem mislil, da bom pač preprosto na nek način kopiral skandinavske kriminalke. V glavi sem imel nekaj predvsem zaradi njegove uspešnosti. Ampak, ko sem se lotil pisanje, je to hitro izginilo iz moje glave. Sem poskušal, ne sem poskušal, in sem bil v tem svojem pisanju, mislim, da zelo izveden. Seveda pa te neke osnovne zakonitosti kriminalke, ki so pa v bistvu železne za vse pisatelje celega sveta, to pa jasno, da nimo njih pa ne moreš. Tudi berete jih radi? Ja, zelo rad berem kriminalke. Res pa je, da nimam nekega prav časa za to. Zelo rad pa gledam recimo po televiziji serije, ki imajo to neko kriminalniško vprašanje, kdo je, kaj je. Tudi doktor Hausa na nek način štejem sem, ker tam pač iščejo povzročitelja nekih težav, ki je zelo podoben nekim morilcem med klasičnimi kriminalkami. Tadej, kaj pa vstopate v morilca? Res je, da ste se s morilci srečali osebno. Preko projekta, ki ga je izvajala Javna agencija za knjigo, ste sodelovali z delavnico v celjskem zaporu. Kako je bilo srečanje s temi ljudmi? A je strhljivo? Zanimivo je to, da seveda jaz v prvem srečanju s to svojo skupino, s katero smo se dobili na enkrat na teden po 3 ure, nisem vedel, zakaj so obsojeni. So bili pa zelo različna, zelo heterogena skupina. V bistvu v njej so bili od teh malih tatičev na nek način, ki se jim je nabralo število teh dejanj, pa so jih poslali za nekaj leto zapor, do na koncu morilcev. Mislim, da sta bila 2 morilcev v tej skupini. In še nekasneje sem zvedel,
po recimo po kakšnem mesecu dveh, sem zvedel po teh bežnih pogovorih, kdo je zakaj obsojen. Zelo težko je na nek način reči, kaj te morilce loči od tistih, ki to niso. Ne. Potem na koncu mislim, da sem se prišel na jasno, da je to ta odsotnost empatije, ne? Odsotnost do dojemanja bolečine drugih. Mislim, da noben od teh dveh, s katerima sem imel jaz upravka, pa sta bila na videz in v pogovorih zelo, zelo prijetna človeka, mm-hmm. da, če smem tako reči. Normalno, da ne, kako bi rekel, ne? Ja, da nista imela te vijuge, ki jo sicer normalni ljudje imamo, da je to, da nekomu vzame življenje, da je to nekaj najbolj groznega, kar lahko narediš. Ne. Mislim, da se nista prav žrla zaradi tega. Empatija, ste rekli, se bi se k temu vrnila, da je to me še zanima. Velikrat slišimo, ne zanima, če se bi s tem strinjati, da so morilci tudi zelo inteligentni ljudje. Zdaj, odvisno, za kak umor gre, ne? Seveda, morilcev je več vrst. Ja. Obstajajo tudi taki, ki so verjetno inteligentni, ta Ted Bundy, znameniti Aha. ameriški morilc, ki so ga potem obsodili na smrt, in to obsodbo tudi izvedli, in za katerega še do danes ne vejo, koliko ženski je umoril. To je bil menda zelo inteligenten. Sodnik ga je obsodil na sodišču na smrt, ker se je sam zagovarjal. Ne? Moj je dejal, da bi bil počaščen, če bi bil njegov praktikant. Takoj zatem je pa obsodil na smrt. Ne. Ta je bil primer tega inteligentnega morilca. Ne. Sicer pa jaz mislim, da za praviloma ne. Jaz mislim, da jim manjka ta čustvena inteligenca, ampak seveda zdaj te inteligence težko popolnoma ločiš. Mogoče pri tem te dobandijo, da je čustvena inteligenca bila na nuli, siceršna pa velika. V poprečju pa mislim, da je vse to povezano in da so morilci, jaz bi rekel, bolj butasti kot normalni ljudje. Pa pomanjkanje empatije. Ampak je to hkrati neka tendenca družbe, da, ali pa neka prednost, pa celo vrlina, da nam ni mar za druge, sploh če želimo uspeti, ali pa da je dosti egoističnega izkorišča. Ja, mislim, da je to, da se ne oziramo na drugega, ja, da gremo prek trupel, kot se reče, da je to postalo neka vrlina zdaj v naši družbi. Ne, mislim, ne samo v naši, tudi nasplošno v tej moderni družbi. In da je to v skrajni konsekvenci pripelje do tega, s čimer se ukvarjam, z umori, ne, o katerih pišem. Imamo pa samo neke druge morilce, ne, med nami, te družbene morilce, socialne morilce, morilce podjetij, vsot ljudi na drug način, ne, ni treba, da spiš to z nožem. Ja, tih mentalnih, čustvenih ravneh, ne, počasi ubija. Tudi, kak zgleda dan pisatelja? Zdaj, takrat, ko res ustvarjate, ampak ko vam greže za nohte, ko so oddaje. Jaz zdaj nimam tega luksa, da bi si lahko privoščil počitnice po navadi, no si jih takrat, ko knjigo končal. Ja, ko gre v tiskarno, tist mesec ni, po navadi to tam novembra pa decembra. Ne. Novembra imam še te obveznosti, da knjižem vsemu, decembra pa potem gledam v zrak, recimo. Ne. Sicer pa zgleda to, ta reč tako, da zjutraj vstanem, pozatrkujem, potem se spravim za mizo, ki je oddaljena meter in pol od postelje, kjer sicer spim, ko imam v spalnici ta delovni kotiček. Imam enega majhnega psa, psičko, ki preteče, takoj ko zasliši, da tipka na računalnik, skoči na postelje in potem je ta moja muza za tist čas, kaj delam. In če bi nekdo opazoval, bi to je predvsej tak hecen proces. Ne. Jaz 10 minut tipkam, vstanem, grem okrog, počoham psa, grem nekaj pojez, grem karkoli narediti, se vrnem nazaj, ves ta čas vrnem tiste stavke, tuhtaš v glavi. In najlepše takrat, kadar pa res padeš v zgodbo in ti uspe, recimo, ne, 40 minut, eno uro, res produktivno obdelati. Ne. Ampak do tega se je včasih treba, oziroma kar pravilno treba prisiliti.
pa potem tudi z kontinuiteto ustvarjanja, ne pa ja, zdaj, recimo, zdaj imam to srečo, da nima več tako zelo razbitega življenja, kot sem ga bolj prej, ko sem ušel novinar. Tisti je bilo res grozno, ker se je to zelo teplo. Recimo sem moral nek član končati in res po 3-4 dni nisem imel časa, da bi se posvetil knjigi in potem, ko po 3-4 dneh se vrneš, ti se v besedilu, ki si ga zapustil, ti ogromno krat ni jasno sploh, kaj si mislil. In potrebuješ spet nek uvajalni čas, da padeš v zgodbo. Zdaj tega ni in zdaj, recimo, jaz sem začel pisati to četrto kriminalko tam januarja, na začetku januarja, takoj po novem letu. In zdaj, recimo, ko je mesec pa pol tega, sem padel v ta proces dela, da tudi količinsko dam nekaj od sebe že, recimo, ne, po tistem načrtu, ki sem se ga zastavil in mislim, da tudi vsebinsko. Tudi zdaj je lažje. Kaj pa beležke pri vzglavju, pa po nočnem prebujanju? Imam, zato ker sem gotovo to, da dejansko to pozabi. Ne? Tik pred spanjem si ti pade neka krasna ideja v glavo in srečiš, ne bo me pozabil. Pa jo, ne. In zdaj imam beležko vzglavju in si zapišem. Čeprav spet precejkrat ugotoviš, da kar se ti je zdelo tam nekaj ob enih zjutraj, sjajna ideja ob 9 do pol dneva ni več. Ne? Ampak če je vsaka deseta odlična, je pa že dovolj. Sicer pa se tudi umikate v pisateljske rezidence? Ja, to sem počel do zdaj, pa ne vem, če bom še, zato ker... mislim, osnovni namen je tega, da imaš mir in da se lahko produktivno posvetiš samo temu. Ne? Ampak... neka energija, ki jo potrebuje za navajanje na novo okolje. Ne vem, že to, da najdeš trgovino, kjer si boš kupo hrano. Take banalnosti ti se mi zdi zmotijo ritem in na konc. Bil sem trikrat, sem bil na teh rezidencah, en mesec na Dunaju, en mesec v Sarajevo in po potrebi gremo na novo mesto. Pa samo tist na Dunaju je takrat sem naredil nekaj pametnega. Ne? V Sarajevo sem mesec dni res delal, ampak, ko sem se vrnil domov, sem gotovo, da bo moral vse še enkrat. Tisti bilo ničemo podobno. Tako da se v tem rezidencam izogibal in dosti krat, recimo, ti pisatelji, ki grejo na rezidence, ne grejo delati. Se grejo večkrat spočiti. Tadej, pa rekli ste tudi, ne, da sprostili ste se šele pri tretji knjigi. Mislim, zdaj, ko gledam nazaj... Samo zavest oziroma tehnika... Mislim, jezera je nastalo nekako, ne da bi sploh... Zgodilo se je, ne? Ja, mislim, jasno, da sem zelo se potrudil, pa zelo delal, pa vse upošteval in poskušal to zgodbo narediti, kako je treba, se pozanimati pri strokovnjakih. Ampak nekako se je zgodilo. Ne? Imel sem tudi, lahko rečem, precej sreče, da sem izbral pravi kraj za umor, ki se potem predvsem na Delvanti izkazal za zelo fotogeničnega. Pri drugi knjigi sem imel velike težave s tem tako imenovanim problemom drugega romana. Čeprav to ni bil moj drugi roman, bila je pa druga kriminalka in je bila neka teža na meni po uspehu prve, ker se nisem znal, nisem od tega navajen, ker takega uspeha nisem imel z nobeno prejšnjo knjigo. In ko sem šel čez to, se mi je pa neko znanje pisanja kriminalk, kako ne rečem, ozavestilo. Mislim, tist, kar sem prej nekako po intuiciji naredil, zdaj vem, kako in kaj je treba. Ne? In v tem smislu je bila tretja nekako najlažje mogoče. Zdaj četrta, ja, za katero sem dobil takoj, potem, ko sem sklenil, da se bom lotil četrta, da se ne bom prevoščil pauze, sem dobil zelo dobro idejo. Ampak z idejami je tako, ne, da dokler jih ne začneš uresničevati, dejansko ne moreš vedeti, da so ali nis. Ampak ta je bila res izrazita in zdaj, ko pišem, mislim, da potrjuje to, neko, da je dobra. Ne. In mi gre delo kar dobro od roku danes, mislim, da sem deveto poglavje do polovice naredil. Sem ga mohla vprašati, če ste danes že kaj pisali? Ja, sem, ja, dopoldne seveda. Imate normo, ki ste jo izpolnili, a date se zdaj mogoče tudi čez dan, ne vem, koliko znakov? Ja, imam, to sem si zastavil, da bom 5000 znakov na dan napisal in na začetku nisem dosegal te norme. Zdaj pa že
tretji dan, ker sem tam nekje na 7500, kar je, super. Kar je v redu. In še bolje je to, da se mi zdi, da tist, kar napišem, da je, ne? Da ne bo treba spet še enkrat vsega. Ne? Da je jasno, da bo treba popravljati, pa, ampak da ne bom ugotovil tam enkrat junija, da to, kar sem naredil, nima nekaj smisla. A bi si tudi to lahko naredila? To se že naredila, ja. In potem brišete tri četvrt romana? Ja, to se mi je zgodilo avgusta, ne junija, to je še večji problem. Vse recimo, Dolina rož, to, kar bravci dobijo v roke, to je peta verzija knjige. Bolj ali manj popolnoma spremenjene. In ko knjiga natisnjena, vi več ne berete? Včasih moram na teh literarnih večerih prebrati kakšen odstavek, pa včasih jo vzamem roke, pa kaj preberem. Ampak to ni več kakšen odstavek. Ampak zdaj boste mogli zopet podrobno prebrati drugo, ne? Ja, Lenin Park sem zdaj začel brati zato, ker smo s TV Slovenija sklenili dogovor, da napišemo scenarij za podobno šestdelno nadaljevanko. In seveda moram, ne, da, ker sem marsikaj že pozabil. Pa je to značilnost, ne, tudi jaz, ko berem kriminalke, zelo hitro potem pozabim, jaz se spomnim samo nekega občutka oziroma neke energije, da je bilo dobro ali pa... Da ni bilo, ja. Ne. Ja, jaz mislim, da pri kriminalki to bolj zato, ker veliko število teh nekih malenkosti, ki se morajo ujemati, zgodba mora štimati. Ne. Pri drugih romanih se pa dejansko bolj gradi mogoče pri... kaj pa vem, nekim notranjem življenju, junakov, ni to pomembno, da tisti zunanji okvir tako čvrsto drži, ne, kot pri kriminalki. Zato je tudi kriminalke na nek način zahtevno pisati. Ne. Pa tudi, če so lukne, ne, lukne se pojavijo, sami pravite, da to je čisto normalno, imajo jih tudi Agata Christie, pa kak, ja, ne? Ampak ko jih začneš krpati, če jih poskušaš krpati, se pa... Ja, mislim, v redu je, da teh lukn čim manj. Ne? Jaz sem pred kratkim gledal film Nož v hrbe, drugo, ko se imenuje ta, kaj Daniel Craig igra. Jamie Lee Curtis in tako. Krasna igralska zasedba, super film. Ampak seveda sem ga gledal s svojimi očmi, pista, kriminalke, on tam je kar precej... Hvalila. Ja, je teh lukn, teh, ki je avto na nekaj način na silo zmašil vse konce skupaj. Ne? Ampak se da gledati, zato ker so igralci res odlični. Vi se tega ne dovolite, ne? Nekje na silo ali pa za deset prilično, pa zbrišete. Se pravite, ne rečemo, da funkcionira. Poskušam, da bi bilo tega čim manj, pa da bi bile luknice, ne lukne. No, rekli ste, odlična igralska zasedba. Ste zadovoljni tudi z jezerom, ja. Ekranizacijo? Ja, zelo sem zadovoljni. Mislim, so nekatere malenkosti, ki so jih tudi gledalci opazili, pa zdaj ne mislim na ton, ki je jasno, da ni bil v redu, in ki jih bo pač treba popraviti, oziroma ne, bomo dobili to priložnost, da se bo dejansko snemal Leninov park. Ampak generalno gledana sem pa zelo zadovoljen. Zdaj sem tudi odblizu videl, koliko je to zahteven projekt, koliko je energije potrebne za to, da se to naredi, ne samo da se da na papir. Koliko ljudi mora pri tem sodelovati, koliko težko je delati, če nimaš dovolj denarja, ker ga seveda nismo imeli. In da moraš imeti včasih tudi srečo, kot smo imeli z vremenom Bohinjo. Pa že sicer že v osnovi vaši romani so zelo filmični, kako rečem, zelo tako že skadrirani, ampak vseeno film potegne neko čist drugo noto, ne? Čist poudarki so čist drugi, kot so v knjigi, ne? In je včasih kruto oziroma nepravično neke sporednice vleči. Ja, seveda je težko. Ne? Jaz mislim, da pri ustvarjanju filma da je zelo dobro, če se vsi vpleteni odrečejo ego svojemu, ne, da ga poskušajo nekako držati na vajetih. Ne. In pisatelj, ne, mora vedeti, da bo stvar delno drugačna. In režiser, ki mora vedeti, da bo največji komplement gledalca, če bo rekli, da ni imel nobenega dela, ne, da je samo knjigo predstavil film. To seveda ni res ogromno, treba zadev spreminjati. Ne. Je pa proces nekako drugačen. Ne. Recimo, jaz lahko povem eno stvar, pri kateri sem se jaz motil. Ne. Ko sem jaz videl, da je prvi prizor v filmu
tam kot Tara sedi na stranišču, ker mu gre družba na živce, in da imajo zdravniki na novoletni zabavi te klobučke na glavo, vse to je pretiravanje. To ne bo, ne. Ampak funkcionira, zato ker film nima tega časa, ker ga ima en roman, da upelje ljudi v zgodbo. Tam imaš 15 sekund, se mora vedeti, zakaj gre. Ne? In so tisti klobučki in tisti vece odigrali svojo vlogo. Ja. Toda, teh zadev se zdaj tudi sam učim. Tadej, kaj pa malo se kritik tudi dotaknemo, imate že trdo kožo, ker so pohvale in so kritike, zdaj, če so konstruktivne vredno, ne? Ampak so pa tudi take, ki nimajo nekih... Jaz poskušam, da ne bi nič prebral, pa ne zaradi tega, ker ne bi prenesel kritike, zato, ker tam mogoče ne bi bila celo vrej koristna, ampak stvar je taka, ne, da kot pisec, kot pisatelj, moraš imeti neko samozavest, ne, da greš z glavo skozi zid in moraš verjeti v to, kar pišeš. Ne. In to, če prebereš te očitke ali kakorkoli, se to lahko zelo, zelo zamaja. Ne. In se ti skrajša roka, kot bi rekli, pri tenisu. Ne. In ti pa moraš udati na polno, če hočeš, če hočeš stokaj delati od sebe, pa ne, če hočeš verjeti, da bo tisto res dobro. Ne. Zdaj seveda, ne, včasih se zgodi, da leži ovca čez rob, ampak mislim, da je to z vsako človeško kreativnost. Če ne hodi po robu, poleži naprej obsojena na medlost, ne, pa to ne bi rad bil. Normalno je, da bodo moje knjige boljše in slabše in tu se ne da pomagati. Upam pa samo to, da je nivo, ne, dovolj visok, da se bo dalo brati tudi tam, ker mi ne bo uspelo najbolj. In zato teh kritik načeloma ne berem. Vaše zgodbe so močne tudi v momentih, ko gre za, ko gre za struko, se pravi forenziko in policijsko delo. Tako zelo so prepričljive, da so nekateri, to ste že velikrat povedali, da so celo dvomili, da vi niste del policijske ekipe, oziroma niste kaj delali, ne? To je kompliment. Jaz sem se najbolj bal, kaj bodo v teh knjigah rekli ljudje, s katerimi sem si pomagal, ne, pri teh strokovnih delih, recimo Dorian Keržan z nacionalnega forenzičnega laboratorija, pa razni kriminalisti, s katerimi sem tudi govoril, ali pa dr. Balažic z medicinske fakultete v Ljubljani, ne. Ampak nisem imel pripomb, celo zelo zadovoljni so bili, ne. In to mi je en tak velik kompliment, ne. Mislim, da je to, da se posvetiš nekaterim podrobnostim, ki bi jih lahko sicer rešil z nekimi kliše iz ameriških televizijskih kriminalističnih nadaljevanj, da to naredi knjigo verodostojno, ne, ljudje verjamejo, ne. Pa seveda še eno prijetno platma, da ti zapolni število znakov, ja, ker sicer, če si izmišljuješ, ne, je zelo težko napolniti dve strani v antibiotikih, če imaš pojma od njih. Ne. Če se pogovoriš z doktorom mikrobiologije, je mašino, pa niti ni malo svojo funkcijo. Ne, ljudje verjamejo, da liko, ki to govori. Zato se še bolj, kad se mogoče pa je zaraz, daj zavrtim telefon pa pokličem koga. In so vedno pripravljene sodelovanje, to je... Na začetku so bili tudi taki, ki sploh niso odgovarjali na moje klice, to, ker niso mislili, da je neka zafrkancija, ne. A res? Kaj zdaj pa nek pisec kriminal kliče. Je to bilo novo pri nas, ne? Ja, zdaj pa vedno manj težav in ljudje z vedno večjim veseljem sodelujejo, ne. Kako so pa oni ekranizacijo, oziroma na Derevanko komentirali, ste imeli kakve kontakte z njimi, oziroma ste si kaj mnenje izmenjevali? Pa s tem pravzaprav pa nismo kaj nas govorili. Ja, da, sem jim tudi nekaterim karte zrihtal za to premjero, ki je bila v Cankarjem domu tistih prvih dveh delov. Mislim, da so zadovoljni na nek podoben način kot jaz. Pridržki. No, vse to, da vedno. Tadej, vi zdaj lahko živite od pisateljevanja. Ja, zdaj krasno, mislim, krasno. V primerjavi s tistim prej živim zelo spodobno, ne, ampak tu je seveda honorarij od knjig, plačan sem pa od tega, koliko prodamo knjig, ne, če se ne bi prodajali, ne bi. Potem je to knjižnično nadomestilo, ker je spet vezano na izposojo v knjižnicah, pa
tu je scenarij in pravice za odkup avtorskih pravic, ne za snemanje nadaljevank, pa te pogovore, ki imam po šolah, knjižnicah in podobno. Ko se vse to da na kup, se da že nekaj. In bi to zdaj vam lahko stalo, da bi vi to, bi se vidite kot pisatelja, kriminalka, pa do Conjure, oziroma? Jaz... A tudi puščate odprte možnosti? Upam, še naj za film novinarstvo, ne vem, ali kaj... Upam, da bo ta do konca življenja precej dolga doba. No, mislim. Jaz mislim, da pač človek mora vzeti, kar se ponudi. Ne. Uh-huh. Jaz, recimo, ta Arthur Conan Doyle, ki je avtor Sherlocka Holmesa Nesmrtnega, on je bil zelo nesrečen, ker je ta Sherlock Holmes tako zelo zaslovel, da neke druge literarne onake v nekih resnih knjigah, ki jih je pisal resnih pod narekovaje. Ne. In je v nekem trenutku celo umoril lastnega junaka, ne, v enem delu Sherlocka Holmesa, po spopadu z njegovim svojim tem arch enemyjem, Moriartyjem umre, nekim slapu v Švici, ne, in po protestih bralcev ne, kasneje oživil, ne. Potem recimo Sean Connery kot igralec je bil zelo nesrečen, zato ker je v prvem delu svoje kariere zaslovel kot Bond in se hodil tega imidža kasneje znebit, ne. Roger Moore na drugi strani je rekel, jaz sem čest zadovoljen s tem, da ne bom igral Hamleta, da bom pač James Bond. Ne. Jaz ta trenutek mi je pisanje kriminal predstavlja veselje in povsem intelektualni izjiv. Če bom pa kdaj kasneje začutil potrebo po tem, da bi se ukini ta pisal, ja, ga bom pa pač poslal, mislim, da ga bom upokojil, da bo zadovoljen rekreativni kolesar. Ja, točno. Taras, koliko je tukaj, vse to vas obcerno prej sprašuje, autobiografskega oziroma koliko je vašega alterega v Tarasu? To sem zamudil priliko, pa bi rekel, da sploh ni razlike med nama. Neki razliki je, seveda. Ta razbirsa je tak, kot bi najbrž, kar se te mentalnega stanja tiče, jaz bil, če bi moral pri 25-ih nekati prezat. Ne. Meni bilo treba, se pa znam pričara ta občutek zagrenjenosti, ki bi me spregla bolj preostanek življenja, še bi se mi to zgodilo. Drugače pa to, ne vem, so ljudje to spregledali, ta razbir se zelo pokončen in pošten človek, ne, v smislu pošten, da pove svoje. Ja, mi se tudi zlake na jeziku. Ja, jaz tudi, meni je že marsikateri šef, dokler sem še imel šef, je očital, da popolno pomankanje spoštovanja avtoritete, ne, to sem dobil že, ja. Ampak jaz nisem imel nobenih težav, če je bila ta avtoriteta utemeljena, ne, če mi je pa nekdo zahteval od mene nekaj samo zato, ker je bil šef, tu smo imeli pa bolj težave vedno, ne. Vse zato pa potem nisem več, se niti ne vidim, da bi lahko delal neki taki skupini, kjer bi bili ljudje razvrščeni po činih. V hierarhiji, ja. Čeprav novinarškem poklicu, rekli ste, da vam je bilo pa ljub ta del pisanja intervjujev, ne? Oziroma intervjujev. Meni to, slo, to sodelovanje z ljudmi, ne? Vse je naporno, ne? Včasih, ko sem bolj temne trenutke, sem rekel, da v naslednje življenje bom mikrobiolog, zato da se mi ne bo treba z ljudmi ukvarjati, ali pa še raj geolog, ne? Kamni so tiho. Ja, Ampak recimo teh intervjujev, ki sem jih delal, se kar nekako nisem naveličal. Ne. Ampak lepa stran tega pisateljskega poklica, vsaj na ta način, ko ga jaz izvajam, je to, da te stike ohranjam. Ne. Stezok, mislim, morate zaradi izkovanja. Napisal sem biografije, pa tam ljudi zelo dobro spoznaš in to zanimivo, seveda. Po drugi strani pa to sodelovanje, o katerem sem zdaj govorila, pa potuje pa še stik z bralci na teh literarnih večerih in da sem kompenziral to, da ne delam več kot novinar. No, rekli ste tudi, mislim, vemo, poznamo vas kot biografa, kaj pa v avtobiografiji že kaj razmišljate? Ne. Mislim, da na nek način vaš čas pišem te svoje avtobiografije. Skoz romane. Poslušam to skritje. Okay. Po drugi strani pa ne vem, dolgo sem še tudi ponudbe, da bi napisal neke vrste alpinistično knjigo in to, ampak ne vem, nekatere stvari se mi zdi, da še nisem dovolj star, da bi pisal o njih. Čez čas. Ja. Alpinizem.
zelo pomemben del vašega življenja, vaše identitete. Ne? Tadej, v bistvu gre za ekstremni šport, tako zelo ekstremen, v bistvu, ker je tukaj ogroženo življenje, hkrati pa pravite, da se tu najbolj svobodnega počuti, oziroma da vas zelo definira, da vas izpolnjuje. Ne? Mislim, seveda, zdaj, pogled na alpinizem se spreminja z leti. Ne? Na začetku je to predvsej je v njem tekmovanje, ne? Zelo brutalnega tekmovanja. Jaz vem, da smo se zelo prepirali, ne? Takrat kdo je. Posebej zato, ker so bila neka točkovanja, s katerimi si potem se rangiral in na osnovi katerega si, v katerih si dobil denar za odprave v Himalajo ali kamkoli. Zdaj, po 30-ih letih smo s tistimi, ki smo se včasih prepirali, pa so še živi, smo bratje v rožu, kaj se reče. Ne? Vsega razvešališ, ko ga vidiš in se poskušaš spomniti, zakaj si se sploh prepiral pred tolkim leti. Ne? Nekatere stvari so pa zmeraj prisotne, ne? neko veselje nad obladovanjem zadev, ki so večini ljudi nedostopne, gibanje v naravi, obladovanje telesa, telesnega napora. Nekatere stvari doživiš, ki jih pač ljudje ne in so tudi, no, zato so tudi te emocije med ljudmi toliko bolj intenzivne. In to pa raziskovanje, ki sem kaj zmeraj nekako si želel imeti. To je vlastnih mej, ne? Ja. Zdaj, nekaj zmogljivosti mentalnih, psihičnih. Ja, jaz, recimo, to soboto sem šel na Triglav. Ne? Nekaj me je pičilo in sem rekel, da nisem pravzaprav nič plezal, ker tam, kjer bi rad plezal, so bile slabe razmere, ni bilo dovolj snega, ali bilo preslab, ali pa nisem imel časa. In zdaj mi je bolj pa dovolj in sem sina odpeljal na kolesarski trening, sem šel v 11. dopoldne, sem skočil v krmo in potem gor. In na začetku mi ni bilo fajn. Ne? Tist stres, ki ga vlečeš iz Ljubljane do tja, kar nekaj časa še v strano, men potem pa izpuhtel in odkredati se naprej, ko ni bilo več nobenega na Triglavu, ker so vsi že dol, ker je pač sonce zahajalo tam. Od malega Triglava naprej sem bil pa ko ptica, ne? In sem res užival. Takrat sem ga začel pa res uživati. Ne? Vem, da sem pač upremo, kakšno mora človek imeti, dovolj znanja imam, da ni bilo ogroženo, pa moje bivanje tam in sem se počutil odlično. Ne? Vse dokler se nisem vrnil na kredar, so šel nekaj porest in kad sem hotel dol, večer sem gotovil, da mi je kdo učalo krat. Ja, to pa nisem mogel verjeti, da se dogaja po zimi v hribih. Pa se je zdaj, ne. Tudi je tako popolno mor obstaja. Zdaj sem se spomnil na večinu. Ja, jaz sem mislil, da obstaja, ne? Oziroma, da ga jaz poznam, da pač nekoga povabiš v steno, pa niti ni treba stena, na planinsko pot in mu pokažeš tam čudovito panorama in ga pač brcneš v prepad, ne? In ti živ Bog ne more dokazati, da si stal za tem. Ampak kakšno leto nazaj, dve, tri leta nazaj, se je nekaj podobnega zgodilo, sta šla oče in sin, ne vem, kaj je bilo med njima, pač plezat nad Kamniško Bistrico, v Repov kot, v Zareniške špice. In potem sin poklical, da je oče padel v prepad. Ne. In, ko so gorske reševalce prišli na kraj te nesreče, so ugotovili, da seveda ni bila nesreča. Ne. Da je sin najprej potolkal s kamnom, potem odvlekel nekih 20 metrov do roba prepaden, pač vrgu v prepad. Ne. Tako da je to ni, podobno kot pri knjigah, nisem zamisel dovolj, ne mora biti tudi izvedba dovolj dobro, če sme biti nekaj črno humorni. Pa da ne bomo s tem črnim humorjem zaključila, tudi, ker je pač naš podcast na en tak, kak ne rečem, slogan, da navdihujemo s sebinami, pa me zanima, kaj pa vas v življenju navdihuje? Dobro, vemo stene, pa to plezanje, pa še je kak moment, ko bi ga desetiljevanje? Jaz mislim, da me navdihuje ta predvsem ustvarjalnost na splošno. Ne? Da poskušam delati stvari, ki so mi všeč in na nek način, ki je meni všeč in za katerega mislim, da je pravi. Ne?
Ne, drugač pa vesel sem, če vidim neko, neko znamenje dobrote pri ljudeh. No. Tisto sem vedno bolj ginjen, če vidim, da je nekdo nekomu pomagal ali ne bil kaj dobrega, ali pa da, da je premagal te neke oskosebične človeške odzive, ki jih imamo vsi, ne, da je šel čez to in ali pa da je naredil nekaj pogubnega. Ne. Zato recimo se mi zdi, ko ljudje v teh nesrečah, ko se kdo od alpinistov po nesreči, tam težko doželjno napiše ora, minora in podobno. Ne. Se mi zdi, da seveda tudi jaz ne morem upravičevati tega alpinizma, v tem smislu bi zgubil ogromno kolegu. Ne. Na zadnje Gregor Lačna, s katerim sem vladal vrh sveta. Ampak vse zdi se mi, da bi ljudje lahko spoštovali ta nek pogum, ne, pri drugih, če že sami ne premorem, bili izkoristili priložnost in bili tiho takrat. No, ne vem, če je tolih na vdihu ja, doleče, ampak... Ne, to je to razmišljanje, tako glatno, polno. Hvala Tadej, hvala za lušni pogovor. Hvala tebi, meni je bilo veselje. Sem seveda delil Mariborča, ne. Zdaj, Zdaj, sem hodil v srednjo šolo in tudi igral za NK Maribor pri kadetih. Ampak sem to mesto na nek način zgubil, potem, ko sem šel v Ljubljano predvsem je pa kriv alpinizem, ne. Ker po tistem ni tu možnosti, ne? Po tistem jaz nisem več zahajal tja, kjer ni bilo sten in gora, ne. Se pravi, sem hodil na Primorsko pa Gorenjsko. Štajersko, Logarsko dolino, bolj na vzhod pa ne več. Ne? Mm-hmm. In zdaj nekako poskušam to popraviti. Se radi vračate domov tudi? Ja, zelo rad. Ja. Rad grem zato, ker tu sem. Ne? To, ja. Tu sem doma, kot se reče. Ja. Fajn, hvala. Spoštovane poslušalke, poslušalci, gledalke, gledalci, hvala, ker ste bili najna družba. Več o podcastih Večer v živo najdete zdaj že veste na vecel.com pošiljnica v živo in na Facebook strani Večer v živo. Z vami sem bila Maja Furman, srčno in srečno, do kmalu. Večer v živo. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.